Lepo pozdravljeni vsi skupaj in seveda vsak posebej v še enem povzetku tedenskih dogodkov. Na oddajo pričenjam z javnim pismom ogorčenega kolektiva Centra za socialno delo v Slovengradcu, s katerim želi opozoriti na nepravilnosti in nedopustno ravnanje sveta zavoda pri izbiri direktorja. No, da vam osvežim spomin, 23.6. so skoraj po letu dni izbrali novega direktorja Centra za socialno delo Jurija Šumečnika. No, zdaj pa k javnemu pismu zapisali so takole. Glede na sago imenovanja direktorja Centra za socialno delo Slovengradec, ki se upada z novo sestavo sveta zavoda, delavci s težavo opazujemo dogajanje, ker so člani sveta zavoda na eni izmed sej celo glasovali o tem, ali izbrani kandidat izpolnjuje pogoje ali ne. Kljub opozorilom člana sveta zavoda, ki v organu predstavlja zaposlene, je svet izglasoval, da kandidat pogoje izpolnjuje. Pri tem so člani sveta, ki so v skladu s statutom odgovorni za zakonitost delovanja zavoda, kljub jasnim stališčem prej navedenih institucij, očitno prezrli vse strokovne argumente in s političnim kupčkanjem pod mizo sprejeli za zavod nesprejemljivo in nerazumno odločitev. Zaposleni pri Centru za socialno delo Slovengradec ob morebitnem imenovanju novega direktorja postavljamo vprašanje odgovornosti za celoten del strokovnih nalog, za katere odgovarja direktor. Še zlasti smo zaskrbljeni zaradi zahtev ustanovitelja do vseh ostalih zaposlenih pri Centru za socialno delo, ki od vseh zahteva visoko stopno profesionalnosti, strokovne suverenosti, empatičnosti in spoštovanje zakonodaje ter kodeksov etičnih in moralnih načel. Hkrati pa na najvišjo in najbolj odgovorno funkcijo v zavodu postavlja človeka brez potrebnih strokovnih pogojev in kompetenc z področja socialnega varstva. Lahko torej pričakujemo, da bodo pristojni novemu direktorju dodelili tudi mentorja. Direktor Centra za socialno delo mora v velikem obsegu samostojno upravljati vse strokovne naloge, če že ni konkretni nosilec posameznih strokovnih področij, zakonsko določeni pogoji za upravljanje teh nalog pa so več kot jasni. Poteze, ki jih vleče svet zavoda, globoko presegajo verodostojnost institucije in v naši organizaciji brez dvoma puščajo grenak priokus in občutek nemoči. Delavci Centra za socialno delo Slovengradec ravnanje članov sveta zavoda ocenjujemo kot neodgovorno in zato skrajno nedopustno, ob tem pa si zastavljamo tudi vprašanja, s katerimi se skozi dolgoletno delovanje zavoda nismo srečevali. Gre za dileme temeljnih strokovnih nalog direktorja Centra za socialno delo, kot so opredeljene v zakonskih podlagah. Vprašanja velike teže in odgovornosti so, kako bo novi direktor med drugim vodil in sklajeval delo strokovnih delavcev in pomagal, svetoval in evalviral njihovo delo, hkratno skrbel za razvijanje oblik, metod in tehnik socialnega dela, zlasti glede na okoliščino, da izbrani kandidat nikoli ni aktivno deloval na tako občutljivem področju, kot je področje socialnega varstva. Glede na zahtevnost in kompleksnost nalog, ki jih delavci centra vsakodnevno upravljamo, za uspešno delo nujno potrebujemo tudi zahtevano strokovno podporo vodje. To je ena od dolžnosti direktorja zavoda, kot je Center za socialno delo. Kljub temu, da vsi zaposleni suvereno in odgovorno stojimo za svojim delom in našimi odločitvami, je ta nenazadnje tudi naša pravica. Žalosti nas dejstvo, da višji interesi in želje posameznikov nepremišljeno in namerno vodijo v sprelet nujnega pogoja strokovnosti, ki je za zagotavljanje kontinuiranega, strokovnega in zakonitega dela pri Centru za socialno delo temeljni pogoj. Ob tem je več kot očitno, da se te odgovornosti zavedamo samo in zgolj zaposleni, medtem ko vsi ostali vpleteni področje strokovnosti zavestno zanemarjajo in odpravljajo pomisleke z obrazložitvijo, da se zaposleni bojimo novega vetra. Posledice bodo vsekakor dosegla tudi ljudi, ki se po pomoč obračajo na naš Center za socialno delo v Slovengradcu. S tem pismom, ki ga naslavljamo tudi na vas, želimo opozoriti na nepravilnosti in samovoljo posameznih interesnih skupin, ki pri izvrševanju svojih pooblastil za doseganje svojih interesov popolnoma ignorirajo stroko in tako svoje cilje dosegajo za vsako ceno. Želimo, da naše razmišljanje razumete z vidika opozarjanja na nespoštovanje temeljnih vrednot v naši družbi in krati kot nespoštovanje vsakodnevno opevanega načela pravne države, ki zaradi vaše in naše pasivnosti postaja ničvredna floskola našega vsakdana. Kolektiv Centra za socialno delo Slovengradec. No, v tej dneh je Slovengradec obiskala tudi premijejka, ki upravlja tekoče posle, torej Alenka Bratušek, s katero sem se pogovarjala. Seveda poglejmo, kaj mi je v tej priložnosti povedala. Situacija pravzaprav ni pa tako zelo kritična. Kaj ste mislili s tem in na koncu vsega, kako se boste potrudili,
cilji v prihodnje za to, da bomo vendarle na Koroškem malo manj odrezani, ker dejansko mi se čutimo in tudi infrastruktura je stvar, ki jo vedno znova izpostavljajo tako gospodarstveniki, župani, lokalne skupnosti, skratka vsi. Ja, dejstvo je, da je cesto do Koroške potrebno urediti. Vemo, da je v teh težkih časih v proračunu bilo nekaj manj denarja, namenjenega tudi za infrastrukturo, ampak z izboljšanjem, ki se že kaže, z gospodarsko rastjo je v proračunu tudi nekaj več prihodkov in prav iz tega naslova bomo morali, ne samo lahko, ampak bomo morali najti denar tudi za povezavo Koroške z Slovenijo, če malo parafraziram. V operativnem programu Denimo je ni, tudi v resoluciji do leta 2030 ta hitra cesta ni predvidena. To ste pravzaprav sprejemali zdaj v zadnjem letu, veliko pobud ste tudi dobili iz Koroške, da se to spremeni, pa do sedaj nismo videli, da bi kaj ukrepali. Treba je nadaljevati dela na tej, če rečem temu, tretji razvojni osi vse do sem. Težko je v enem letu urediti vse probleme, pa tudi napake iz preteklosti. Zdaj sem v dveh mesecih drugič tukaj in tudi sama vidim, da je nujno potrebno to cesto urediti tudi zaradi varnosti in predvsem delovnih mest in industrije, ki vsekakor potrebuje dobro infrastrukturo, če želimo, da v neko okolje pride. Tako da jaz ne obljubim to v naslednjem mandatu, ker to bo velik projekt, konc koncev tudi veliko denarja bo za to potrebno, ampak treba je začeti in tudi v tem letu smo dela na tej tretji razvojni osi nadaljevali, odkupovali zemljišča, umeščali posamezne odseke v prostor, tako da ni, da nismo nič. Je pa to velik projekt, ki ne bo končan v enem letu, je pa nujno potreben. Na katere točke pa dajete največ podarka v vašem predvolilnem programu? Glejte, bom zdaj pustila predvolilni program, pa bom predvsem rekla, da bi rada nadaljevala pot, ki sem jo v tem letu zastavila. Pred letom dni, ko je bila država praktično na kolenih, ko je pred našimi vrati stala trojka, sem bila edina, ki sem zbrala pogum, da sem prevzela vodenje vlade in našo ekonomsko suverenost obranila. Še vedno sami odločamo o stvareh, ki jih je v naši državi potrebno narediti in jaz mislim, da je to veliko. Zavedam se, da ljudje vsega dobrega, kar je bilo v tem letu narejenega, še ne čutijo, ampak z vsakim mesecem bo bolje. Brezposelnost se zmanjšuje. Samo v letošnjem letu se je zmanjšala za več kot 10 tisoč ljudi. To so koraki, ki kažejo, da smo delali v pravo smer in treba je na tej poti nadaljevati. Sicer pa bom vedno zagovarjala socialno in solidarno državo, seveda pa, če to želimo uresničiti, potrebujemo uspešno tržno gospodarstvo, tudi v regiji, kot je vaša, tudi na Koroškem. S pozitivno Slovenijo ste prišli kot novinka, pravzaprav politiko, prej se niste aktivno ukvarjali s tem, vas je toliko, če lahko rečem, zastrupila, da sedaj želite ostati v njej naprej? Ne, da me je zastrupila, predvsem mislim, da to, kar sem in smo v tem letu naredili, smo naredili dobro in pravzaprav bi bilo kar preveč enostavno dvigniti roke in iti. Kaj pa menite o kandidatu, nekaj prapredniku? Jaz mislim, da je dober kandidat in tako, kot je povedal moj poslanski kolega, vaš bivši župan Matjaž Zanoškar, bom zelo vesela, če bo Matjaž to poslansko funkcijo lahko predal njemu. Danes, torej prav danes, se bo v mestni pasaži odprla mestna galerija, kjer bodo, kot mi je seveda zaupal gospod Temnikar, v prihodnje predstavljeni vsi večji gradbeno-arhitekturni in urbanistični projekti v naši mestni občini. Pa mu prisluhnimo. Upravitelj galerije je mestna občina Slovenjgradec. V preteklih letih smo zaznali problem, da te projekti, ki jih pokažemo javnosti v znotraj interjera graščine Rotenturn ne dosežejo dovolj velikega občinstva. Čas uradnih ur se to ogleda zelo malo ljudi in smo se odločili, da zaradi boljše komunikacije in tudi participacije občank in občanov, da so seznanjeni z
neki srednjeročnimi, dolgoročnimi projekti, da so to arhitekturni, urbanistični, da dajo svoje mnenje, pripombe, predloge in ta namen smo se odločili v pasažu odpreti mestno galerijo. Galerija bo odprta daljši čas, pravi zjutraj od 8 do 18 ure vsak dan, tudi med vikendi. S tem bi, kot sem že povedal, radi da bi dobili odziv občanov glede na predlagane projekte. Prva razstava, ki se bo zgodila danes, je arhitekturna delavnica Park Mislinska Dobrava. Pred kakima dvema, trema meseci so bili tule pri nas dve skupini študentov iz Fakultete za arhitekturo iz Ljubljane in pa iz Tehnične univerze iz Graca. Obdelovali so širše območje letališča do Šmiklavža, tako zvano območje Term, in so ene zanimive študije, pravi, kako bi naj ta prostor bil vključen samo turistično ponudbo občine. Vsaka lokalna skupnost, sploh pa mestne občine, malo večje občine, drugod v Sloveniji že izvajajo to prakso, se pravi, da imajo neko galerijo oziroma nek prostor, kjer z občani intenzivno spostavljajo kontakt. Mi občinski upravi bi si res radi želeli, to smo tudi že pokazali z pravi v novem mesečniku S-glasnik, kjer skušamo ažurno nekako informirati javnost o novih projektih. Seveda je pa tam omejen prostor in ne moremo v detajle prikazati projektov, ki se delajo. In ravno zato je pa galerija najboljši prostor. In seveda, tako kot je mesečnik že spodbudil nek dialog med upravo pa med občani in občankami, tako bo tudi galerija pripomogla k temu, da se bo dejansko vedlo, kjer investicije nas čakajo, ali so prave, ali niso prave. Da bo nek ne samo strokovni diskurs znotraj nekih krogov, ampak tudi laični, ker ti v bistvu skup živimo v enem prostoru in tudi prav je, da se skup odločamo. Kdo je tisti, ki bo torej sedel v tej mestni galeriji, ki bo nazadnje nekako predstavljal vse te informacije, o kateri ste pravkar govorili? Galerija ne bo imela zaposlenega, ampak bo video nadzor z občinsko upravo tam z našim vložiščem. Tudi eksponati so taki, da ne rabijo nekega fizičnega varovanja, ampak bo pač ta video nadzor. Zato, da bo galerija se dnevno odpirala in zapirala, oskrbela turistična pisarna, ki ima prostore tu čist blizu. Tako da glede tega ne vidimo. Tako da fizično ne bo nikoga noter? Ne. Za komunikacijo med... Bo prisotna ena knjiga, pripomb, mnenj. Na podlagi tega pa tudi nek kontakt z uradniki naprej, ki bojo, če bojo kakje pripombe, mnenja v kontaktu. Koliko, kakšen finančni zalogaj je recimo ta mestna galerija, torej koliko je to stala občino? Občina zaenkrat še ni odkupila tega prostora, ga je vzela v najem, tako da strošek je minimalen. Razmišljamo pa, da bi na tej ali pa mogoče celo kjeri drugi lokaciji na glavnem trgu v bodoče vzpostavili svojo lastno galerijo, se pravi lastne mestne občine, ker tak prostor se dejansko rabi. Še en prispevek sledi v nadaljevanju, tokrat pogovor z umetnostnim zgodovinarjem gospodom Markom Košanom, ki vas vabi ob četrtkih v galerijo in sicer na svoje predavanja. No, že v lanskem letu smo se v mesecu juliju v času tako imenovanih kislih kumaric odločili, da pripravimo niz predavanj, ki so bila lansko leto povezana z temami iz modernistične evropske umetnosti. Ker je imel lanski ciklus predavanj sorazmerno velik uspeh, smo se odločili, da nekaj podobnega ponovimo tudi letos, seveda pa se tematsko navezujemo na razstavo, ki je ta hip na ogled v naših prostorih, razstava podobe telesa pri nas in v na oni strani meje v Pliberku predstavlja prerez slovenske umetnosti skozi celotno 20. stoletje od impresionistov do
najnovejšega časa. Zato smo se za ciklus letošnjih predavanj odločili za teme, ki se seveda dotikajo slovenske modernistične umetnosti. Pretekli teden smo začeli s predavanjem, v katerem smo pobliže pogledali tako imenovano socialno-kritično umetnost v Sloveniji v času pred drugo svetovno vojno s posebnim poudarkom na opusu del dveh umetnikov, slikarjev, ki sta povezana z našimi kraji, Lojzeta Šušmelja in pa Franca Goloba, ki je bil rojen na Prevaljah. Oba sta doštudirala v 30-ih letih pred drugo svetovno vojno v Zagrebu, vendar lepa sta imela na voljo samo nekaj par ustvarjalnih let, saj sta že tako rekoč pred dopolnjenim 30. letom kot žrtve druge svetovne vojne. Oba dva, Golob že leta 41, Šušmelj pa leto kasneje padla kot žrtve nacizma, kot talca. In opus njun je v bistvu na nek način zaznamuje tisti čas pred drugo svetovno vojno tako značilno, da smo se lahko tudi v njunih delih pogovorili o tem specifičnem obdobju v slovenski umetnosti. Danes, v četrtek, bo predavanje torej o čem? Nadaljujemo ta četrtek z predavanjem, v katerem bomo skušali razvozlati nekatere skrivnosti, odkot pobude za slovensko umetnost pred drugo svetovno vojno in tudi za razvoj modernistične umetnosti po drugi svetovni vojni, se pravi, za diapozitivi bomo nekako iskali vzore za slovensko umetnost v širši evropski umetnosti, pa ne na tak način, da bi skušali denuncirati slovenske umetnike, ki kopirajo svoje vzornike iz večjih umetnostnih centrov. Skušali bomo pač prikazati, kako se slovenska umetnost umešča v širši evropski prostor. Tretje predavanje bo namenjeno Zoranu Mušiču, najpomembnejšemu slovenskemu umetniku 20. stoletja, lahko rečemo, ki je si je svojo slavo prislužil drugje v Benetkah in v Parizu za svojimi 90. in več leti življenja, pa je tako rekoč zaokrožil celotno zgodbo modernistične umetnosti 20. stoletja, ne samo v Sloveniji, temveč tudi v Evropi. In v zaključku, zadnji četrtkov večer, pa bo namenjen predstavitvi celotnega opusa, pač gre za nekako, skušali bomo narediti en pregled ustvarjalnega opusa Bogdana Borčiča, pomembnega slovenskega modernističnega umetnika, slikarja, grafika, dolgoletnega profesora na Ljubljanski akademiji za likovno umetnost in Slovengračana, ki je, kot vemo, pred kratkim umrl. Morda še ob koncu te najave oziroma nek način tudi napovedi, popotnica za vse gledalke in gledalce? Predavanja niso namenjena strokovni publiki, ampak najširši naši publiki, ki jo zanima likovna umetnost. Na nek način skušamo tudi s takimi predavanji še podkrepiti zgodbe, ki so na slikah v naši galeriji v teh poletnih mesecih in vsakogar, ki ga zanima nekaj več o slovenski umetnosti na poljuden način, je prisrčno vabljen že ta četrtek in se naslednje četrtke. Ob koncu pa še k nedeljskim volitvam v državni zbor. No, prav danes se zaključuje možnost predčasnega glasovanja, sicer pa bo dan de nedelja, ne le za svetovno nogometno prvenstvo, temveč tudi za naše poslanske kandidate. V nadaljevanju vas vabim k ogledu 5-minutnih samopredstavitev kandidatov, ki kandidirajo v 5. volilni enoti, torej v okraju 9, katerega je za televizijo Slovengradec pripravilo kulturno društvo RAUM, seveda v želji informiranja vseh občank in občanov, je informiranost, kot pravijo, osnova za vse naše dobre ali slabe oziroma kakršnekoli pa že odločitve. No, v tem trenutku se torej od vas poslavljam in kot rečeno, vas vabim k ogledu samo predstavitev kandidatov, ki kandidirajo za poslance v državnem zboru. Odločite se modro in seveda srečno.